Preširnov kruh torej ne smejo manjkati fige, ki jih je France Preširn rad delil med otroke. Najprej jih namočimo v mešanici vode, ruma in kostanjevega medu. V tej mešanici stresemo še suhe fige, da se namočijo. Suhe fige in kostanjev med, zaradi tega bo Preširnov kruh drugačen, prazničen. Za piko na i pa še. Tudi nekaj takih naših skrivnosti, kot so recimo ta limonina lupinica, pa maslo, pa rum, tudi malenko sumčka je noter. Po 15 minutah, ko so fige dobro prepojene, dodamo še slovensko pšenično moko, sveži kvas in zmehčano maslo. Vse skupaj dobro premešamo. Ko je testo zamešano, stresamo iz kotla testo na mizo. Potem testo razdelimo na koščke, težke pol kile. Pod spretnimi prsti grosuperskih pekov se nato oblikujejo hlebčki. Na pekaču jih pustijo vzhajati, potem pa v vročo peč. Po 40 minutah je torej Preširnov kruh pečen. Pravijo, da ga lahko postrežemo v kakšnem dobrem siru, no najbolje ga pa ga okusimo in pa seveda vonjamo, če ga pojemo kar samega.